Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. V tokratni oddaji v studiu gostimo poslanca Nove Slovenije, magistra Mateja Tonina, ter občinskega svetnika, tudi iz Nove Slovenije, občinskega svetnika v Zagorju, Primoža Štendlarja. Dobrodošla oba v studiu. Pozdravljeni, pa hvala za vabilo. Kar veliko tem imamo, ampak nekako najbolj aktualna, saj meni se v tem trenutku zdi, je to, s kako lahkoto nekateri želijo spreminjati ustavo, če jim kakšna odločba ustavnega sodišča ne paše ali po naše ne štima. Kako vi gledate na to? Verjamem, da niste dali glas zraven k temu. Ne. Mi smo ustavni spremembi nasprotovali, ker se nam zdi nesprejemljivo, da bi šli ustavo spreminjati zato, da bi lahko nasprotovali tistemu, kar je reklo ustavno sodišče. Ustavno sodišče je pa reklo zelo preprosto stvar, ne. Za enako delo sledi enako plačilo, kar pomeni, da imamo mi v državi trenutno recimo državne šole in imamo zasebne šole, obe dve šoli pa poučujeta program, ki ga je država predpisala. Torej, imamo šoli, ki imata isto vsebino, samo razlika je ta, da eno šolo je zgradila država oziroma občina, drugo šolo je pa zgradil zasebnik. Imata pa isti program. In ustavno sodišče je reklo, da za ta isti program mora država enako plačevati. In nekatere to izjemno moti, meni se pa zdi to logično, če je država z ustavo predpisala, da je osnovna šola obvezna, in če šole učijo tisti program, ki ga je država predpisala, potem ga mora država plačati in tukaj se ni kaj sprenevedati. So pa koalicijske stranke to temo izkoristile za poceni nabiranje političnih točk, ker hočejo reči, ne, aha, zakaj bi pa morala država dajati za zasebne šole. To je 6 zasebnih šol, medtem, ki pa imamo 760 državnih šol. To je nekako razlika, ampak poanta za nabiranje političnih točk je ta, da recimo država ne sme plačevati zasebnikom, ampak država ne plačuje zasebnikom zato, da so zgradili šolo, zato, da jo vzdržujejo, zato, da plačujejo ogrevanje. Država mora plačati zgolj program. To pomeni učitelje, ki učijo zdaj isti program v zasebni šoli, kot bi ga učili v državni šoli. Starši se pa tako sami odločijo, kam bodo dali otroke šole. Vsekakor, starši se vedno sami odločijo. Tukaj, se pravim, je več dilem. Poskuša se prikazati, da se plačuje neke zasebne stvari, kar ni res. Govorimo samo o plačevanju programa, ki ga predpiše država. In še ena stvar se hoče pokazati, da so to te zasebne šole za neko elito, ki si ga ali pa ki si jo lahko privošči samo bogati ljudi. Danes so zasebne šole za vse. Vsakdo lahko vpiše svojega otroka v zasebno šolo, če želi. Edini problem, ki ga ima, da pač potem ne bo otrok hodil v domačem kraju v šolo, ampak ga mora voziti nekam drugam, ampak če želi, ga lahko v to šolo vpiše. Tako da je tudi zasebna šola javna in odprta za vse. No, verjetno vam je znano tudi pismo, protestno pismo uglednih pravnikov, ki recimo še toliko bolj čudi vse nas zunanje opazovalce v tem smislu, ker ne nazadnje je v tej vladi, pa tudi sam predsednik vlade, velja za ustavnega pravnika, za velikega pravnika, pa še nekaj teh je, ki so glasovali za spremembo ustave. Kako to je? To je enkrat, ko prideš na oblast, se ti potem v glavi kaj zamegli? Ja, očitno. Še pred letom dni je predsednik vlade na neki novinarski konferenci trdil, da mu je nerodno, ker njegova vlada še vedno ni uresničila to ustavno odločbo, torej, da je za enako delo potrebno tudi enako plačati. Ampak potem, zdaj, ko se približujejo volitve, so pa dejansko tudi SMC-vi poslanci poskušali to temo uporabljati za nabiranje političnih točk. Kaj konkretno mislim? Med temi 6 zasebnimi šolami sta tudi 2, ki jih je ustanovila cerkev. 4 so pa ostale, Montessori, Waldorfska in tako naprej. Ampak oni za te 2 zasebni šoli, ki jih je ustanovila cerkev, poskušajo prikazati, da mora zdaj država plačevati za verouk in za vse stvari, ki jih počneta te 2 osnovne šole. Ampak to ni res, to je čisto zavajanje.
Govorimo izključno samo o tem, da za isti pouk matematike, ki je v tej zasebni osnovni šoli in v neki državni šoli, ga je potrebno isto plačati. Govorimo samo o teh stvareh in to je ustavno sodišče reklo in tega nekateri ne želijo priznati. In me pa čudi, ne, ker vse socialisti oziroma socialdemokrati SMC pravijo, da jim gre za ljudi, da jim je pomembno, da bo šola še naprej dostopna. Če bo država plačevala, tako kot plačuje vsej danes ali pa celo več, tudi zasebne šole, potem se na te zasebne šole bodo lahko upisovali vsi. Če bo pa sprejeta ta ustavna sprememba, ki jo predlaga koalicija, potem bodo pa resnično zasebne šole postale samo za bogate in za elito. In to je potrebno ustaviti, ne? Ker Slovenija je posebna prav potem, da imamo zelo široko dostopno šolstvo v primerjavi z drugimi državami, zahodnoevropskimi. Ni brezplačno. Ne? To pa vsekako. Tisti, ki imate, ste imeli otroke v osnovni šoli, pa potem v šolah veste, da šola ni brezplačna, ampak če recimo to primerjamo šolstvom v Britaniji, v Ameriki in tako naprej, kjer je potrebno za en letnik plačati tudi po 25-30 tisoč evrov, je to vendarle bistvena razlika Slovenijo. Jaz pravim, da ta sistem, ko je šola relativno dostopna vsem, je dober, ga je potrebno ohraniti, je pa še enkrat potrebno uresničiti tisto, kar je ustavno sodišče reklo, da za enake stvari sledi enako plačilo. Tako. No, večkrat ste v svojem izjavljanju omenili tudi zasebnike. Vi ste zasebnik in recimo zasebni podjetnik. Podjetništvom se ukvarjate že nekaj let in velikokrat tudi vi slišite, ko ne samo zagorski župan, v Zagorju delujete v občinskem svetu, ampak tudi drugi župani velikokrat rečejo, no, tole bom pa jaz poravnal, tole bo pa župan poravnal in tako naprej, ampak največkrat gre iz naših sredstev, ne, torej iz občinskega proračuna. Dočim, če vi to rečete, no, to kosilo bom pa jaz poravnal, ga pa dejansko vi poravnate, ne, kot zasebnik, privatnik. Ne. Ta odnos do zasebne lastnine, do nekega podjetnika, ali pa na drugi strani državnega uradnika je pri nas še vedno velik razkorak, ne? Ja, prvo lep pozdrav tudi v mojem imenu. Drži. Drži, da vse račune, za katere župan, pa ne bo to katerkoli, da se ne bomo zdaj samo na Zagorskega fokusirali, ki jih plačuje, načeloma plačuje iz davka plačevalskega denarja. Se pravi, od tistega, ker smo ga zasebniki, oziroma vsi prebivalci Slovenije vplačali v državni proračun, na podlagi katerega je občina dobila glavarino in iz katere glavarine pa črpa ven denar občina. S tem denarjem plačujemo. Medtem ko pa zasebniki moramo pa dejansko plačati iz denarja, ki smo ga zaslužili sami na trgu, se pravi, kjer se borimo vsakodnevno s konkurenco in tako naprej. Tako da ja, to je res. In kar je zanimivo, praktično vsi župani slovenski to kar dobro izkoriščajo. Ne? Tudi, ko poslušamo različna društva, vedno se zahvaljujejo. Zahvaljujem se županu za podporo, za finančno podporo. Je seveda, sej delijo naš denar. Ja, to je sicer res, ne? Ampak če se pa tukaj mogoče mečkem bolj fokusiramo na Zagorje. Ne? Kar se tiče financiranja društev v občini Zagorje, imamo, po mojem mnenju, ima tukaj občina hud problem. Če mi nekemu društvu, oziroma občina, občinski svet, dodeli po proračunu 500 ali pa 1000 evrov za delovanje čez celo leto, je to brezpredmetno. Ker s 500 ali pa s 1000 evrov neko društvo ne more narediti nobenega dobrega programa. Enostavno ga ne more. In bi bilo prav v tem primeru veliko bolje, da bi naredili neko komisijo, društva bi poslala svoje predloge, se pravi, kaj bi radi v celem letu naredili. Ta komisija bi jih ocenila, izločila ven 5-10 društv, ki bi rekla, te so najboljši in bi tistem namenila večino denarja. Je pa res seveda, če financiraš društvo na takšen način, kot jih financiramo zdaj, potem je vsako društvo načeloma dolžno reči hvala lepa županu in občini, da so nam priskrbili sredstva. To pa drži. Koliko je pa iz tega prišlo dejansko kvalitetne vsebine,
pa koliko je dejansko to društvo naredilo, pa zdaj, da ne bom rekel, da društva ne delajo, delajo, ampak ti s 500 evri čez celo leto ne moreš narediti praktično nič. No, sploh če veš potem, da gre za kakšen odmeven koncert, za razne prireditve, tudi za eno osebo po 25 tisoč evrov. To pa tudi drži, ja. To pa tudi drži. Pa ne samo za Gorjo, ne? Ja, tudi še kje druge, ja. Da ne bo nesporazuma. Mogoče bi kakšno besedo rekli tudi o stanju v gospodarstvu. Vi ste podjetnik, vlada velikokrat poudarja, da je uspela stabilizirati tudi gospodarstvo, da je postala Slovenija spet konkurenčna, da je gospodarska rast. Zdaj nekateri kritiki vlade pravijo, da je to največ zaradi tega, ker so tako uspešni podjetniki, ki poslujejo s tujino. Pa vendarle, kako vi začutite ali pa občutite to gospodarsko rast? Je kupna moč se tudi povečala, imate več naročil? Povečale so se, ponovno so se v Sloveniji, jaz delam pač v nekem v gradbenem segmentu, ne? Se pravi, to je taka mogoče malo specifika in kar se tiče dviga tega segmenta, lahko povem, da so se spet začeli pojavljati veliki stanovanjski projekti, ki jih enih par let ni bilo in so se začeli pojavljati, se pravi, banke so ponovno začele te zadeve financirati. Ljudje dobijo, potem se pravi, končni kupci dobijo kredite na bankah, da ta stanovanja kupujejo. Kaj, da bi pa se prav prava domača potrošnja povečala, pa jaz mislim, da ni velike razlike. Zato, ker ljudje te gospodarske rasti, katera v Sloveniji je in je gospodarska rast, to je dejstvo, ne vpliva na zaslužke posameznik, se pravi delavcu. To pa je problem. Ne, in tudi mi veliko krat recimo, zdaj, če bomo gledali kakšne poročila iz tujine, veliko krat govorijo, ta poročila govorijo tudi v zaupanju v domače gospodarstvo, pa kakšen procent učinka ima domača potrošnja na gospodarsko rast, ker v Sloveniji ne govorimo. V Sloveniji govorimo pač v splošni gospodarski rasti, ki je zdaj, ne vem, 4,5% oziroma kuk je ocenjena, da bo letos in pri tem se zadeve končajo. Ne? Ampak gospodarska rast, na gospodarsko rast vpliva več različnih dejavnikov. Ne? Tako da jaz že tudi, ker je bila kriza, nisem delal slabo, smo delali pravzaprav zelo dobro, tako da zdaj neke, enega bistvenega napredka ne vidim trenutno. Kako vi gledate na to? Pa kje vidite razloge za gospodarsko rast? Trenutna gospodarska rast je kar zavidljiva tudi v evropskem smislu. Če gledamo Slovenijo primerjalno z drugimi evropskimi državami, lahko ugotovite, da je ta rast relativno visoka. Uspešna vlada? Za neko evropsko državo imeti gospodarsko rast nad 4% je zelo dobro. Seveda se pa tukaj postavlja vprašanje, kdo je zaslužen za to gospodarsko rast, vlada, gospodarstvo, kdo tretji, predvsem morda kraj, kamor mi izvažamo. Zdaj, če bom jaz rekel, da vlada ni za to zaslužna, bo nekdo rekel, lejte, to govori opozicijski poslanc. Ampak vsak podjetnik, vsakdo, ki dela v gospodarstvu, si naj sam odgovori, koliko je prispevala vlada k temu, da je on boljše delal oziroma, da je imel več naročil. Če jaz gledam zdaj ta mandat, ki se počasi izteka, zadnjih 3 leta, potem ugotovim, da je ta vlada predvsem prihajala z določenimi zakonskimi rešitvami, ki so naš poslovni sistem še kaj zakomplicirale oziroma ga morda še na nekaterih delih otežile, da nekih hudih poenostavitev ali kakršnih koli davčnih razbremenitev ni bilo. Ampak kljub vsemu se je gospodarska rast zgodila. Po moji oceni in tudi po tistem, kar pravijo statistični podatki, je to predvsem zaradi izvoznikov. Slovenija je izvozno naravnana država. Pri nas je zlasti močna industrija, ki je na nek način povezana z nemško avtomobilsko industrijo. Mi smo na različnih področjih za njih podizvajalci. In ko se je kolesje zavrtelo v teh državah, kamor mi ne več izvažamo, so se povečala tudi naročila v Slovenijo in to je poganjalo gospodarsko rast naprej. To je en del.
Drugi del gospodarske rasti je pa to, da je morda so tudi ljudje v zadnjem času postali nekoliko bolj samozavestni, v krizi se govori manj, ljudje se upajo zdaj več trošati, so ponovno začeli kupovati nove avtomobile, nove televizorje, nekateri tudi stanovanja in tako naprej, se je povečala domača potrošnja. In to sta na nek način dva ključna kazalca, ki sta prispevala k temu, da imamo relativno visoko gospodarsko rast. Zdaj, ključno vprašanje, ki pa se bi ga bilo potrebno pri tej stvari zastaviti, pa je, kako je Slovenija pripravljena na potencialno naslednjo krizo, ki bo slej, ko prej nekoč prišla, ne? To pa je zdaj čisto neka druga zgodba. Kar jaz obžalujem je to, da ta čas gospodarskega razcveta, ko je nam šlo dobro, nismo uporabili za to, da bi naše določene sisteme prilagodili, da bodo boljše delovali v času krize. No, vi ste nekako predlagali tudi razbremenitev ljudi, torej dvig, recimo, neto plače, pa se tu spomnim besed takratnega finančnega ministra dr. Andreja Bajuka, ki je bil v našem studiju. Koliko viharja so povzročile takrat njegove odločitve o tem draginskem dodatku in takrat vem, da je odgovoril, ker imamo, damo. Vse, če ne bi imeli, ne bi dali. Čisto preprost odgovor je dejal. Zdaj, kaj imamo ljudje zdaj, ko spet imamo? Ja. Od tega. Če morda še dve besedi rečeva o dr. Bajuku, ne, žal pokojnem, jaz sem v letih tiste vlade 2004-2008 delal kot njegov tiskovni predstavnik in oba dva veva, da je bil gospod Bajuk, mislim, da je eden izmed najbolj sovraženih vseh po Sloveniji. Ne. V tistem času. Ne. Žal je bilo tako, jaz sem ga poznal dva različna obraza. Dr. Bajuk je bil pred kamerami. Prišel je iz Argentine. Tako, dr. Bajuk je bil za kamerami. Mislim, da se mu je na številnih področjih delala krivica, da je delal dobro. In če zdaj gledamo z neke časovne perspektive nazaj, vendar le vidimo, da je bilo narejenih v njegovem času vsaj dve izjemni stvari. Ne. Eno je, da mu je leta 2007 uspelo pripeljati ali pa uvesti evro v Slovenijo. Ta evro je bil ključen v času gospodarske krize. Se predstavljate, v kakšnih težavah bi Slovenci bili leta 2011, 2012 in tako naprej, če ne bi imeli evra. Najverjetneje bi se spopadali z visoko inflacijo, naš denar bi izgubljal vrednost. Skratka, da smo nekoliko bolje preživeli tudi to zadnjo finančno krizo, je bilo ključno, da smo imeli evro. In to je ena stvar, ki mu je potrebno priznati. In druga zadeva je, o kateri se zelo malo govori in na nek način se ne priznava tega, da v času njegovega mandata je on davčno razbremenil državljane. Narejeni so bili izračuni, da po koncu njegovega mandata je ljudem v žepih ostalo 1 milijardo evrov več denarja. 1000 milijonov evrov več je ostalo v žepih ljudi. In ta denar so takrat ljudje lahko trošili, delali z njim, kar so hoteli. Kako je to ostalo več v žepih ljudi? Tako, da je v tistem času zniževal davke. Ne, spomnite se, da je odpravil nek nesmiseln davek na plače, da so zmanjševali obdavčitev podjetje, davko dohodka pravnih oseb in tako naprej. Skratka, šlo se je v nižanje plač. Takrat je bila recimo razlika med tedanjo vlado pa sedanjo vlado, da poskušamo se objektivno pogovarjati, da ne bo to spet kdo rekel opozicijsko, koalicijsko prerekanje. Seveda je bila tudi v letih 2004-2008 gospodarska rast pa konjunktura. In takrat bi lahko vlada ves tisti denar seveda od ljudi pobrala. To so mu učitali, ne? Tako. Da so premalo šparali za hude čase, tako. Ampak je rekel, lejte, če ne bi zdaj dali, se ne bi ljudje nikoli dobili. Tako, ja. To sem hotel povedati. Se pravi, v tistih letih 2004-2008 bi lahko tisti denar, ki bi se ga nabralo z davki, seveda, ne, ali lahko bi ga šparali, lahko bi ga tudi država potrošila, lahko bi povečali javno upravo, karkoli bi lahko takrat delali, ker je denar bil in je pretekal v proračun, ampak on in takratna vlada se je odločila, da bodo znižali davke. Ne? In to je pomenilo pri ljudeh, da bodo imeli več v denarnicah. V času zdajšnje Cerarjeve vlade je pa zadeva nekoliko drugačna. Gospodarska rast je,
Ampak namesto, da bi tudi oni zniževali davke, da bi ljudem ostalo več v njihovih pa žepih. Pa so kot levosredinska vlada mimo grede, ne? Tako, kjer ja. ne bi bilo bi, to na prvem mestu? Vsekakor. Namesto, da bi zniževali davke, so na nek način povečali potrošnjo. Ne na nek način, ampak zelo konkretno, če primerjate prilive v državni proračun leta 2012, se pravi na višku krize, in pa v letu 2016 in 2017 boste ugotovili, ne, da je v državni proračun se v zadnjih letih natekalo 1 milijarda evrov več denarja. Spet, rečem, 1000 milijonov evrov več denarja. In s temi 1000 milijoni evrov več bi seveda lahko znižali davke, tako da bi ljudem ostalo več v njihovih žepih. Cerarjeva vlada se je odločila za drugo pot. Oni povečujejo državno oziroma javno potrošnjo. Od leta 2014 so na novo zapustili 5000 javnih uslužbencev po celotni državi, pa da se ne bo kdo motil, niso to predvsem medicinske sestre, ki so nujno potrebne ali pa podobni poklici, ampak so to predvsem po ministrstvih ljudje, ki so se dodatno zaposlovali, in to mislim, da na nek način ni prava pot. In zato smo mi v tem mandatu, o čemer ste vi na začetku menili, ves čas prihajali z zakoni, ki bi znižali obremenitev ljudi. Zdaj, ta zadnji, ki ste ga omenili, je zakon o dohodnini. Vsi vemo, da pri naših zaslužkih oziroma pri naših plačah ali pa pri tisto, kar v enem letu zaslužimo, se plačuje tudi neka stopna dohodnine in mi smo dali zelo enostavno rešitev. Mi smo predlagali, da se splošna dohodninska olajšava iz sedanjih nekaj nad 3000 evrov poviša na 7000 evrov. To bi konkretno pomenilo, da nek človek, ki ima povprečno plačo, bi v žep dobil kar 80 evrov na mesec več. V enem letu je to 900 evrov. Z 900 evrov si pa človek že lahko nekaj privošči. Ja, si lahko nekaj privošči. In seveda tudi ta denar, ki bi ljudem ostal v žepih, ne, bi se na nek način slejko prej vrnil v državno blagajno, ker tisti denar, ki bi ga ljudje imeli nekoliko več, bi ga najvrš trošili. Ko bi ga trošili, bi plačevali DDV in druge davke. No, mimo grede, DDV pa tudi ni ne gre nazaj na tisto staro ne, predkrizno ne, stopno. Ne, je bilo več poskusov že v parlament, tudi zdaj so nekateri poskusi, da bi ta DDV znižali, ampak ni posluha v koaliciji, da bi te davke znižali. Pa ni več krize, ne? Ja, ja. No, sam še eno stvar, ja, če smem omeniti pri tem zakonu o dohodnini, ki smo ga vložili, se pravi, poleg tega, da bi ljudje več dobili neto izplena pri svojih plačah, se obremenitev za gospodarstvo ne bi povečal. Se pravi, nek delodajalec bi plačal isto, edina razlika bi bila, da bi bil neto izplen, neto plača nekega delavca s povprečno plačo 80 evrov viša. Mi smo mislili, da to je za sedanji čas absolutno primerno ukrep, ker bi to pomenilo, da bi to gospodarsko rast čutili vsi ljudje, ne zgolj nekateri, ampak vsi ljudje. In še ena zadeva, ki jo je ta zakon prinesel, je pa, da bi rešili problem dnevnih migrantov v severovzhodni Sloveniji. Vi veste, da recimo prek Murje pa ta štajerski konc, kjer ljudje delajo v Avstriji, potem ob koncu leta dobijo položnica tam za 3500, tudi 4000, 5000 evrov, da morajo v Sloveniji doplačati. Ne gre to za dvojno obdavčitev, kot so nekateri pravili, ampak gre za doplačilo davka v Sloveniji. Kaj govorim? Govorim to, da imajo v Avstriji imajo nižje davke, manj so obdavčeni in da so ljudje, ki delajo v Avstriji, Slovenci, isto obdavčeni, kot smo mi tukaj, to razliko doplačajo do tega zneska. Seveda bi pa mi s povišanjem te dohodninske olajšave zajeli ravno ta znesek tudi notri, da jim teh doplačil ne bi bilo potrebno doplačevati. In to bi na nek način rešil na ustavno nesporen način, ker v preteklosti se je za te ljudi poskušalo iskati neke rešitve, da jim ne bi bilo potrebno tega zneska doplačati, ampak je potem to ustavno sodišče zavrnilo, ker so rekli, da ne more biti v posebnih okoliščinah ali pa samo posebna ureditev za njih, zato bi ta naš primer bil takšen, da bi bila rešitev za vse, seveda bi pa tudi rešila njihov problem. No, prej ste omenili, da ste delali tudi v kabinetu doktorja
Andreja Bajuka. V kabinetu ne, sem pa bil na stranki PR-u. Se pravi, jaz nisem bil konkretno na ministrstvu, sem pa bil na stranki zadolžen za njega. Ste sodelovali z njim, ste ga poznali in verjetno ste slišali tudi besede vašega strankarskega kolega, nekdanjega poslanca Ivana Mamiča na naši televiziji, ki je na čisto preprosto vprašanje, kako ste se razumela šef vlade, torej Janez Janša, in na drugi strani finančni minister, kar je zelo pomembno v vsaki vladi. To sta vsaj zame dva poglavitna. Očitno sta kar precej dobro delala, da je Slovenija zvozila takrat kar zelo dobro. Dejal, da ni bilo pravega sobivanja med njima. Ja, vse, kar je povedal nekdani poslanec Mamič, je res. Jaz to lahko, kar je on Janša povedal. Janša je tvitnil, da laže. Jaz vam lahko povem, ker sem bil pri stvareh zraven, da vse, kar je povedal nekdani poslanec Mamič, je res. In meni se zdi neverjetno, ne, da se je zdaj tudi nekdanjega poslanca Mamiča napadl tako silovito, samo zato, ker je povedal resnico. Vse to, kar je poslanec Mamič govoril, smo mi v Novi Sloveniji, vse tisti, ki smo bili zraven pri zgodbah, vedeli od takrat, ko se je ta stvar dogajala, je pa res, da je bil dr. Bajuk izjemno lojalen človek in izjemno lojalen takratni pomladni vladi. Jaz moram reči, da se je v tistem času, ne, ko je bil, bom rekel, odnos premijeja Janše, ne partnerski do njega, ne, bom rekel, finančni minister Bajuk je nosil težko breme, veliko je po njem padalo in ni imel kakšne zaslombe ali zaščite strani predsednika vlade. Kar razmislite, ali se je kdaj predsednik vlade oglasil, pa bi rekel, ko so napadali dr. Bajuka zaradi enotne davčne stopne, zaradi vseh mogočih stvari, ali se je kdaj predsednik vlade oglasil, ubran svojemu partnerju in je rekel, lejte, to, kar dela finančni minister, podpiram tudi jaz. In ni nobenega razloga, da ga tako silovito napadate, ker dela dobro. Seveda, take zaslombe ni bilo. Ko je bilo javno mnenje izrazito nenaklonjeno dr. Bajuku, je seveda tudi takratni premier Janša razmišljal o tem, da bi ga zamenjal. In to smo mi na stranki se o teh stvareh pogovarjali, kako naprej, kaj bo stranka naredila v primeru, če se dr. Bajuka razreši, kako bo in kako ne bo. Skratka, jaz dr. Bajuka cenim potem po tej stvari, da je bil izjemno velik človek, ne kljub temu, da ni imel podpore strani predsednika vlade, da odnosi niso bili najboljši, tega ni nikoli zlorabilo ali pa uporabilo v neke interne politične boje, ampak je vedno na prvo mesto postavilo državo. To, če me predsednik vlada ne mara ali pa če se ne postavi za mano tako, kot bi se lahko, ga ni uveralo pri tem, da bi še naprej delal dobro za državo in se je iskreno trudil naprej in tudi vse pozive, ki jih je imel znotraj stranke, tudi zaradi, morate razumeti, tudi zaradi tazga odnosa, kot ga je imel Janša do dr. Bajuka, so bili številni pozivi, tam nekje leta 2006, zlasti pa 2007 v stranki, da bi šli iz koalicije ven, da bi tudi na nek način pokazali zobe Janši, pa je te stvari dr. Bajuk vedno zaustavljal in rekel, fantje, kaj pa potem, kaj, ali bomo šli v kakšno drugo vlado, ali bomo to pomladno vlado, ki smo jo dolga leta čakali, ali jo bomo rušili in tako naprej, skratka, kljub tej osebni tragični zgodbi je imel vendar le nekje tam daleč tis ključen cilj, tudi če pada po mene, mi smo tukaj zato, da delamo dobro z državo. No, preden damo še vam besedo, da ne boste toliko dolgo čakali. Še eno zadevo, vam pa res veliko krat očitajo tis glas za pokojnino, bivšemu predsedniku Milanu Kučanu, prosim, dajte razložiti, kako je bilo s tem, zakaj ste takrat tako glasovali. Pa to je evergreen. Jaz moram te stvari kar naprej pojasnevati. Zlorablja se pa to na način samo zato, da se me črni, da pomentov, če jaz večkrat rečem, ne, da očitno niso najden nobene druge korupcijske afere ali da bi imel kakšne druge probleme z ženskami ali s pijačo, z alkoholom, karkoli,
Jaz sem vesel, da edina stvar, ki jo moji nasprotniki lahko najdejo pri meni, je ta, da mi to glasovanje ves čas učitajo. Se pa zelo namerno prikazuje, da je bil moj glas odločilen, da sem bil za te stvari pomemben samo jaz. Poglejte, za tisti amandma takrat je glasovalo 39 poslancev in jaz sem bil eden izmed 39. In da je bil rezultat takšen, kot je bil, sta soodgovorna tudi dva poslanca SDS-a, Sonja Ramšak pa Marjan Pojbič, ne, so odgovorni tudi štirje poslanci takratnega SLS-a in ne nazadnje tudi državljanske liste. Ne. Seveda pa vse leti name, mene se najbolj kritizira. Ste Murglov človek, Kučanov človek. In podobne neumnosti, ne, ampak hočem povedati eno stvar, ne, ker nihče pa ne govori v takratnem kontekstu. To glasovanje je bilo 22. decembra 2012. Se spomnim, kot da bi bilo danes. Ne? Mi smo približno 2 meseca pred tem sprejeli takrat zelo pomemben državni proračun. Se veste, po treh letih Pahorjeve vlade je bila država v težki krizi. Mi smo morali takrat leta 2012 sprejeti tudi neprijetne ukrepe, da smo na nek način javne finance stabilizirali. In leta 2012 se je zgodil en precedens, ne, da smo dobili podporo tudi opozicije za proračun. Za takratni proračun, ki smo ga leta 2012 sprejemali. To je bilo nekaj neverjetnega in zdelo se je, da je v tej krizi politika relativno soglasna in enotna, da moramo skupaj stopiti zaradi tega, da bomo to krizo čim bolj prebretali. In konec leta 2012 je bila ključna dilema, o kateri smo se takrat pogovarjali, kako spremeniti ustavo, da na nek način vse malo omejimo referendume. Ker takrat so bili referendumi glavna grožnja, ker so praktično lahko blokirali vse ukrepe, vse zakone, ki smo jih sprejemali za to, da bi lažje prebrodili finančno krizo. Seveda pa za ustavne spremembe potrebuješ 2/3 v parlamentu. In jaz leta 2012 sem bil mlad nadobuden poslanc, ker sem, še danes to verjam, ampak mislim, da sem takrat prav naredil, ko sem iskreno verjel, da se mi zdi pomembnejše spremeniti ustavo pa urediti referendume, kot pa nekaj tam za državo relativno nepomembna penzija. Seveda je bila tista penzija simbolnega smisla za nekatere zelo, zelo pomembna in jih je ta stvar zelo bolela. Ampak, če gledamo pa celotno sliko, ne, in ko sem takrat kot mlad poslanc 45 minut poslušal napade opozicije znova in znova, da če bo koalicija, katere del smo bili takrat to in to naredila, potem ne računamo mi na njihove glasove pri spreminjanju ustave v zvezi z referendumi. In v tistih časih, ko sem dajal na vago, kaj je pomembnejše... Točno tako. Ne. In zatem stojite. Ja, kaj čem, jaz večkrat rečem, jaz filma nazaj ne morem narediti, potem je bilo okrog tega številne debate in razprave znotraj stranke, zunaj stranke, jaz sem zaradi tega tudi plačil silovito ceno, ne, tega noben ne ve, men so grozili z vsemi mogočimi stvarmi, tudi smrtjo. Moram reči, da zlasti januar leta 2013 je bil izjemno neprijeten, ne, z raznimi taki zastraševalnimi akcijami so mi ženo toliko preplašili, da se tam nekje v prvi polovici leta 2013 ni upala biti več sama doma, brez da bi imela spuščene rolete in podobne zgodbe. Skratka, so bile stvari tudi za mene zelo, zelo neprijetne. Ne. In še ena stvar, ki bom pa tu zdaj prvič pri vas povedal, ne, zakaj se pa potem to moje glasovanje toliko potencira. Ne? Je pa, mislim, da bistveni razlog v tem, jaz sem bil takrat leta 2012 najmlajši vodja poslanske skupine. In seveda, kot mlad si imel samo svoj, se ne postiš, hočeš dokazati, da si ti lahko popolnoma enakopraven tistim, recimo, ki so bliže dolgoletni vodja. In takrat je bil recimo najbolj izkušen v tisti naši koaliciji Jože Tanko. Jože Tanko je bil na nek način tudi neformalni vodja te naše takratne skupine, vlade. Vladne koalicije. Mi smo se vsak torek ob 9 dobivali vode poslanskih skupin vseh takrat 5 koalicijskih strank in smo se za vsak teden dogovarjali, kako in kaj bomo delovali. A ne? In
Zgodila se je pa ena bistvena sprememba iz tistega mandata, o katerem smo prej govorili, leto 2004-2008. V tistih letih je bilo značilno, če je Jože Tanko nekaj rekel, je vodja poslanske skupine Nove Slovenije temu pritrdil, tudi če se je poslanska skupina prej odločila nekako drugače. Ko sem jaz prišel leta 2012, se to ni dogajalo več. In to mislim, da je Jožeta Tanka, tudi SDS, blazno motel pa jezil, ne, češ kaj se zdaj ta mulc nekaj gre, če smo vedno delovali tako, da če smo mi nekaj rekli, je zadeva bila takšna. In jaz sem takrat seveda zastopil pozicijo interese naše stranke in se nisem pustil, da bi kar oni tako delali po svoje, kot bi oni hoteli. In to je njih blazno motil. Recimo, nekdani vodja poslanske skupine Mihael Prevc bi vam znal povedati, kakšne sem mogel jaz vse poslušati, neke očitke na teh srečanjih, samo zaradi tega, ker se zelo pogosto nisem strinjal z Jožetom Tankom, ki je nastopal z argumentom moči, češ mi imamo tok in tok poslancov, nam to in to pripada, jaz sem pa vedno trdil zadeve, moramo delati in pa na nek način delovati v soglasju oziroma kar je bilo kadrovskih zadev po proporcionalnem smislu. In tudi mislim, da je, ali pa sem prepričan, da je potem to, da so to toliko zlorabljali, potencirali, zelo namerno to moje glasovanje, je bila posledica prav na nek način ta, da so me želeli medijsko ubiti, ker sem bil problematičen ali pa nepokoren vsem njihovim željam. In to se je pač vrtel do skrajnosti. Sem pa jaz na to temo, vidite, sem se zdaj tudi razgovoril, meni v tej stvari mi ni neprijetno govoriti, je pa res, da sem že tokrat vse stvari razložil, tudi sem se ljudem, ki sem jih s temi stvarmi prizadel, vsekakor, žrtve tistega sistema od 45. pa do 90. ki so se jim dogajale, krivice, so se vsekakor osebno počutile prizadete zaradi tega mojega glasovanja. Jaz sem se tudi tem ljudem upravičil, tako da lejte, na koncu rečem, tudi jaz sem sam en navaden grešnik, tudi jaz delam napake in kdor more, mi bo to odpustil, kdor ne more, jaz več ne morem narediti. Greva še malce na občinsko raven. Lahko kar poslušamo naprej, ker je zanimivo, pravzaprav, ker bomo mrskako stvar zvedeli, ker doslej nismo vedeli, ker jaz sem vedel za gospod Soner Ramšak, sem vedel, nisem pa vedel, da je tudi gospod Pojbič isto bil udeležen zraven pri tem glasovanju. To je zanimivo, ker večkrat berem po spletnih forumih kakšne komentarje gospoda Pojbiča, kako je on domoljuben in tako naprej, ne? A hkrati potem takole po petih, šestih letih zvemo, da pravzaprav stvar niti ni takšna, kot je na prvi pogled. Ne? Tako da je zanimivo. Ampak ja, ampak lahko gremo naprej na občinske teme. Zelo aktivni občinski svetnik ste. Lahko rečemo, da dosti krat od tiste 25-terice edini, ki prihaja z kakšnimi drugačnimi predlogi, kot jih ima tista vladajoča ekipa. Ponavadi pa niste uslišani. Energije je pa verjetno kljub temu dovolj. Energije ne zmanjkuje, nikakor ne. Kvečem jo pravzaprav dviguje, ker vidim, da so tudi svetniki ZGN-ja, se pravi vodilne stranke v Zagorju, saj določeni, začeli spoznavati, da to, kar govorim, pa kar predlagam, da je to pravzaprav normalno. Govorite pa bolj o tistem, kar ste recimo sami bili soodeleženi oziroma kolikor časa ste pač občinski svetnik. Nekateri pa pravijo, da bi bilo dobro, da se vrnete tudi kdaj v leto 92, kjer se je delala nekako zasnova, kako se bo Zagorje razvijalo, pa ni po teh dobrih načrtih potem šlo. Tudi kar se tiče porabe denarja strani zapiranja rudnika. Ja, drži. Jaz sem že več pozivov dobil, da jaz sam osebno se zelo rad dotikam stvari, o katerih vem, o katerih sem zraven. Se pravi, tistih stvarih, ki so se odločali nekateri drugi, ali pa, ki so imeli drugačne predloge, je pravzaprav težko, ker nisi bil zraven doležen, nisi bil tam in ne veš vseh podrobnosti. In lahko potem pokrivem, koga obtožiš za kakšno stvar, če mogoče ni za to kriv. Ampak ja, veliko ljudi mi je rekli, da leta 92, ko se je začela županovanje gospoda Švagana, da so bile stvari za Zagorje pripravljene precej drugače,
Bilo je na razpolago ogromno enega denarja, ki bi lahko omogočil občini Zagorje razvoj in gospodarski in turistični. Hkrati je pa zdaj po 25 letih iz vsega in gospodarskega in turističnega razvoja ven prišlo bolj malo. Prišlo je to, da so dnevne migracije iz Zagorja nenormalne, da sicer je res, kar se tiče zasavskih občin oziroma prav Zagorja, da ima najmanjšo brezposelnost, ampak nihče se ne vpraša, koliko je dejansko delovnih mest v Zagorju, pa koliko Zagorjanov se vozi iz Zagorja v druge občine dela. Tukaj na tej, to lahko z gotovostjo rečem, da na tej fronti je občina popolnoma pogrna. Popolnoma. Kar se tiče turističnega razvoja in gospodarskega razvoja, ni dosegla praktično nič. A veste, če mi, to sem že enkrat v tej oddaji rekel, če mi podjetju, kot je Jaskava, ki izdeluje, ki svetovno znan proizvajalec robotov, ponujamo en travnik, kjer bi lahko postavili tovarno, smešmo sebe in smešmo njih. Ne moreš se jeti gospodarskega napredka ali pa vabiti investitorja na takšen način. Enostavno ne moreš. Po mojem mnenju ne. Zdaj, seveda, vsak ima tukaj svoje razmišljanje, ne? Pa svoj pogled, ampak če se jaz postavim v kožo investitorja, ki ima na razpolago 20 milijonov evrov, da bi prišel v neko občino, se pravi, prišel bi v eno državo, kjer bi postavil tovarno, bom seveda gledal, kje bom dobil za teh 20 milijonov evrov največ, kje bi bojo največ omogočili. Ne, če bi mi nekdo ponudil travnik, bi rekel, fantje, a se malo hecate. Očitno so to tudi rekli, ne? In šli ja, drugam. Ja, sej drži, ja. Bolj kot ne smo pri koncu oddaje, vem, da je bila Nova Slovenija vsaj v tem mandatu zelo aktivna pri tem, da bi vendarle prišlo v Sloveniji do zdravstvene reforme. Zdaj, do ene reforme je prišlo, ampak do kakšnih rezultatov pač ne. Kako gledate na to? Kaj so tisti glavni vidiki, za katere vi menite, da bi bilo dobro, da bi jih ta vlada uresničila, pa jih ni, ne? Slovenija je še vedno prebogata država, da bi ljudje umirali zaradi čakalnih vrst. Problem, ki ga ima slovenski zdravstveni sistem, je ta, da ljudje zelo, zelo dolgo časa čakajo na zdravljenje, kar pomeni, da bolezen lahko napreduje in na koncu zaradi prepoznega zdravljenja je to zdravljenje dražje, ali pa včasih tudi že neuspešno in tragično in ljudje umrejo. Je pa na to zdravstveno mrežo se nalimal en kup enih lobijev. Veste, v 90-ih so bile avtoceste, so bili gradbinske zgodbe tam, kjer se je dal cuzat državni denar. Potem smo določene te projekte zaključili, smo šli na Teš. Zdaj gremo na drugi tir. In zdaj bodo šli morda na drugi tir, ampak zdravstvo je pa ena takšna stvar, ker se obrača ogromno denarja. Ves čas. In pa ljudje to konstantno potrebujejo. In zaradi tega, ne, te ljudje, ki imajo ogromno denarja, tudi ves čas plačujejo številne, da delajo razne akcije. In kdorkoli, recimo mi smo eni izmed teh, ki želimo spremeniti zdravstveni sistem. In nas tako jaz tako napadajo, ne, da smo mi za privatizacijo javnega zdravstva. A res? Jaz vsem javno povem, ne, da Nova Slovenija ni za privatizacijo javnega zdravstva. Je za javno zdravstvo, je pa za drugačen način financiranja tega zdravstva. Ne. Pa bom zelo konkreten. Mi se prizadevamo zgolj za to, da denar sledi bolniku in ne, da imamo neko socialistično plansko organizacijo, ki se mu reče Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, kjer planira operacije, ki deli denar, potem pa znajde se, kakor veš in znaš. Mi si samo želimo, ker v zahodnem svetu funkcionira, da tudi to pripeljemo v Slovenijo. Zdaj bom dal banalen primer, ampak pove bistvo. Poglejte, vi danes lahko zavarujete avto, kjerkoli želite. In zavarovalnice na nek način med seboj tekmujejo, kjer vam bo ponudila boljše pogoje, boljši popust. Natančno pa zavarovalnice vedo, kaj morajo storiti. Se pravi, če vi poškodujete avto, vam morajo to škodo povrniti. Seveda se pa spet vi lahko odločate, h kateremu avtokleparju ali pa avtomehaniku bote ta
avto pelja, da ga vam popravi. In to tehnologijo, ta princip želimo tudi mi v slovenski zdravstveni sistem pripeljati. Torej, da ne bi imeli samo ene zdravstvene zavarovalnice, ampak da bi imeli več zdravstvenih zavarovalnic, kjer bi vi lahko izbirali, kjer bote zavarovani. Seveda, je ključno pri tej stvari, ne, da država predpiše, da moramo biti vsi zavarovani, mladi in nekoliko starejši, ker če to ne bo narejen, potem se bodo samo starejši zavarovali, ki potrebujejo storitev, mladi bojo pa rekli, tega ne potrebujemo in bo sistem kolapsiral. Zaradi tega je prva stvar, ki jo je potrebno narediti, reči, vsi moramo biti zavarovani in osnovno zdravstveno zavarovanje, ker morajo zavarovalnice ponuditi, je to in to in to. Se pravi, to ti more zavarovalnica ponuditi. Potem se pa ti lahko sam odločiš, kam bo šel. Lahko greš v javni zdravstveni dom, lahko greš k koncesionarju, lahko greš k privatniku, šel boš tam, kjer boš prej na vrst in kjer boš imel boljšo storitev. Ključno pa je, da nikjer ne boš sam plačal, ampak da bo plačala tvoja zavarovalnica. To se meni zdi bistvo vsega, da bi na nek način denar sledil bolniku in da ti lahko izbiraš, da greš kamorkoli hočeš. Ne? Ker to, kar se zdaj dogaja, je resnično nesprejemljivo. Ne? Jaz sem bil pred mesecem operiran na kolenu, sem imel počen meniskus, jaz sem čakal 2 leti od tega, ko sem prišel k zdravniku, a ne? Do tega, da sem bil operiran 2 leti. Če bi plačal 800 evrov, bi lahko bil na vrsti v 14 dnevi. Kaj to pomeni? To pomeni, da očitno tehnične sposobnosti v Sloveniji obstajajo, da se lahko operacija takoj naredi. In zdaj bojo nekateri rekli, pa se ima dovolj denarja, bi lahko plačal. Ne? Ja, ja, ampak nekateri pa nimajo. Vsekakor. Nekateri pa nimajo, ampak bistvena poanta pri tej zgodbi je ta, da očitno obstajajo možnosti, da se operacija takoj zgodi. Vprašanje je samo, kdo bo to plačal. In sistem, ki ga predlaga Nova Slovenija, je ta, ne, bi to uredila. Je ta, da tvoja zavarovalnica, kjer boš zavarovan, ti more plačati takoj, ne, kamorkoli bo šel. In potem je naslednji očitek, ki ga nam očitajo, reče, ja, ampak veste, zavarovalnice delajo za dobiček, ne. Veste kaj, jaz pa pravim naslednje, ravno zaradi tega, ker delajo za dobiček, se jim bo šlo, da vas bojo čim prej pozdravili in čim boljš. Da boste še njen. Ne samo, da boste še njen, ampak če vas bojo slabo pozdravili, vas bojo morali zdraviti še enkrat. To pa pomeni za njih strošek. Zdaj bom rekel konkreten primer. Ne? Če bi moj kolen operacija meniskusa, ki je po tistih parametrih stala nekje 800 evrov, ne? Če bi jo nekaj narobe naredila, ne, bi jaz moral iti čez 2 meseca spet. In to za njih pomeni dodaten strošek. Ker pa se one obnašajo racionalno, bojo naredile tako. Bi se vprašale, ne? Se bojo vprašale, kam vam bodo priporočali, da greste, da vas bodo čim hitreje pa čim boljš pozdravili, ker bolj kot bote vi zdravi, boljše bo za njih. Za njih je najboljše to, ne, da ste vi čim bolj zdravi in da se vam nič ne zgodi. Ko pa zbolite, vas more pa čim prej pozdraviti, ker dlje kot vas zdravijo, več je to strošek za njih. To so recimo čisto enostavni principi, ki v zahodnem svetu funkcionirajo. Pri nas smo pa ena še izmed takih redkih držav, ki kot je Kuba, Venezuela in tako naprej, ki imamo eno državno socialistično zavarovalnico oziroma organizacijo, ki za te stvari skrbi. Boli pa mene, da mi, ki predlagamo neke resnične pa resne spremembe v tem zdravstvenem sistemu, da nas napadajo na takšen način, da smo za ukinitev tega javnega zdravstva, da smo za privatizacijo in podobne neumnosti. Ne. Jaz to absolutno zavračam in upam, da bojo ljudje vendarle na nek način spregledali, kaj zagovarjamo. Če so pa zadovoljni s tem javnim zdravstvom, na kjer je potrebno 2 leti in več čakati, da si zdravljen, ja, potem pa hvala lepa za tako javno zdravstvo. In še ena stvar, ki se bo pri tem našem, če bo uveljavljal naš koncept zdravstvene reforme, je skazala. Ne? Slabi izvajalci bodo slej ko prej propadali. Ne? Če bo vaša zavarovalnica plačala operacijo, kjerkoli boste vi želeli, kam boste šel? Tam, kjer vam bodo naredili najboljše, se strinjate. Ne? In če bo tam neka slaba bolnišnica ali pa nek slab zdravstveni dom, bo ta kar naenkrat ostal brez posla. Veste, ta naš sistem tudi pomeni, da se bojo morali tudi javni zdravstveni zavodi in vsi ostali
bolj potruditi, da bodo ljudje še naprej prihajali k njim. Tako. Čisto preprosto, ne? Vsekako. Še zadnje vprašanje, potem pa žal bomo morali zaključiti. Zdaj imamo novo razvojno agencijo, od te nove perspektive v Zasavju, evropske perspektive, pa nismo uspeli pritegniti nobenih denarcev. Ja. Kaj to pomeni? Da so na občinah slabo pripravljali, da je razvojna agencija slabo pripravljala, da recimo minister Počivalšek ni ogotovil, da bi bilo kaj dobro spisano, jaz, vredno financiranje? Na prejšnji občinski seji sem ravno tej zadevi spraševal, ker sem pač je bilo, mislim, na televiziji Slovenija je bil prispevek o tem, gospod Počivalšek o tem govoril, in zaenkrat konkretnega odgovora nisem dobil. Župan pravi, da občine so pripravile projekte, ministrstva so forsirajo, ne se pripravijo, direktor razvojne agencije je pomagal, ampak zadeva se ni speljala, tako da ne vem, kdo je pravzaprav odgovoren za to. Imeli bomo pa zdaj na tej seji ali pa na naslednji seji bomo imeli poročilo od razvojne agencije, kjer bom z veseljem prisluhnil pa tudi kakšno vprašanje postavil, zato ker nam reč prav za imenovanje direktorja za to agencijo sem se jaz malo upiral oziroma sem se potem tudi glasovanje vzdržal, ker enostavno smo potrdili človeka, ki ga od 25 svetnikov v občini Zagorje, gospod Špitalar, ki ga od 25 svetnikov, če ga je 5 svetnikov res dobro poznali, oziroma poznali, da so vedeli, kdo je pa kaj dela, jih je bilo veliko. Vsi ostali so dvigli roke za to, ker je nekdo rekel, tega bomo podprli. In če bomo na takšen način potrjevali ljudi, potem se bojo takšne stvari dogajale, ker ne bo nihče od nikogar iskal odgovornosti. Nekdo, ki pride na neko pozicijo, pa ne bo to kjerkoli, ali ne bo direktor razvojne agencije, ali ne bo direktor zavoda za šport, kdorkoli, more dokazati, da je zaupanje vreden pred svetniki in povedati, kaj bo v tem mandatu, ko je tam napravil. Tako. Hvala vama za obisk v studiju. Hvala tudi vam. Hvala tudi gledalcem, če ste nas spremljali. Tole je bila že kar več kot 700. Oddaja Gost tedna. Sam sem jih odvodil tam približno okrog 500. To pa je bila tudi zadnja oddaja Gost tedna, ki sem jo vodil sam. Pa srečno. ETI je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.